Veš kaj lepi, morajo biti. A ste videli te ljudi, uprosti? On ima razmaka med zobom, tako da bi lahko avto net parkiral, pizda. Oh, oh, femiči, barara. Oh, oh, si bibli, barara. Oh, oh, femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Živjo, moje ime je Gašper Brigant in smo daj Femiči. Bravo. Živjo, Žan. Živjo, Gašper. Me veseli. Ja, mene bolj, ne, bolj delno kot ja. Ja. Kako si? V redu sem, hvala, ker si mi povabil, da sem lahko končno v tej vdaji in predstavljam svojo novo knjigo. No, prosim, ker če lahko pokažete izvod. Knjiga je naslov Zdrava in motena spolnost. Se pravi, ti si ta drugi del, kdo je ta prvi napisal? Prvi je Sam prazna stran. Aha. Ampak tako, da ljudje mislijo, da bo nekaj dobili. Ne? Imamo tudi... Kaj pa bi lahko dobili? Lahko bi dobili kaj intelektualnega. Ne? Ja, tle imamo v bistvu fulenih... Od tebe razen spolnih prenosljivih bolezni, ne vem kaj. Ja, odsvetujem, da to, ko listate to knjigo si oblizujete prste in ližete naprej. Vsaka tretja stran ima eno spolno prenosljivo bolezen gor in lahko zadanete jackpot. A se spomniš ono dva modela v Avstriji, ki sta enkrat zadrogirala cel gej klub po vse majic dala? Ne. To je bila. Kako se spomniš, kada sem bil tam? Ja, ni tukaj dolgo nazaj, ne 10 let nazaj. Mm. Se špikala tam zajica. Resno? Ajc party, ja. Kaj ste naredila? Pač zadrogirala se cel lokal, pa jih... Zajcela. Zajcela, ja. Na kakšen? Zrajcela. Igle, mislim, da ste pač... In sem jaz, ko si bil okuženi. A, en je imel AIDS, mislim, da ste bila dva. In pol je bil tukaj se vražil ta community, pol, da je pač jim dal AIDS. In so ga vsi dobili? Ali se kakšnega ni prijelo? Ja, to pa ne vem, nisem tukaj podrobno gledati. Zdaj, imam te neke gej kolege, ki pravijo, da imaš ful nekih teh prepov, da če ja. To poješ, pa to, da ajde se skoraj ne zdaj mogoče. Zdaj žerej tablete vnaprej, da ja. Lahko brez kondoma fukaš rita. Ja. Ja. In je tako res mala možnost. Ja, se ne prime. V bistvu, če se prime, si lahko srečen, ker si v tej minimalni ker, možnosti. Ker ti je ratel ja, ker je toliko nemogoče, da si v bistvu... Ker zdaj je že kar doseži, da dobiš ajde. Ja. Meni je ful smešno, ker Bergant pri predstavi Fantošina, ko mora reči meni, a imaš Alzheimer, a reče, kaj imaš Alzheimer. Ja, ampak to je bilo sad zato, ki se enkrat omenil in potem dobiš to iz glave. In da te vedno gledam in ti rečem Alzheimer. Zdaj na zadnje lih, ki smo bili, se tukaj smejo. Ja. Ne moreš. Ne moreš. Alzheimer. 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 Da pozabiš, da imaš Alzheimer. To je Alzheimer. Naslovo daje Alzheimer. To je bilo kar dobro, da imaš na pune AIDS. Res, na pune AIDS. Pozabiš skos. Kaj pa te ruska ruleta, ki so imeli te partije, ki so enega povabili z AIDSom in to se še dogaja. Še vedno. Hodiš še vedno. Ja, zdaj enkrat bi še ni ratelj. Ja, ampak ja, to je nama Cimer govoril. Ker žereš te govoril. Prepe, ne? Ja, žereš te prepe. To je nama Cimer ta govoril, ja. Ja, spomniš? Pa je, kle v Ljubljani organizirajo... Nad levo, a v levo. Da seš gej, tipi, en ima AIDS. Ne, sem ga razumel, da je bilo to predsedniški palat, ampak ne vem. Ampak najbolj pomembni podatek teh žurk je, da mrš čevlja se zut. Da ne umažaš. Da ne umažaš, ki hodiš pa po unih lužah frustracije naokoli. To bi bil dobro naslov moje knjige. Luže frustracije. Leta in leta, ki sem jih dal v nič. Čeprav jaz bi neka knjiga s tvojim naslovom tako moglo obsebovati nek ta izloček, ali je to driska, ali je to bruhanje. Ne. Jaz sem nekaj, da če bom imel solo predstavo na eni točki, bom jim poimenoval Oprosti mama. Sem zato, ker se mi fajn čuje. Kaj bo na sliki? Je srna. Košuta. Nisem še razmišljal tukaj naprej. Ker zdaj... A ti razmišljaš za solo predstavo? Ne še. Ne še. Veš kaj, vseeno se zavedam, koliko sem vreden. In vem, da nisem. Folje jeba, to se vsi bojimo, da greš enega solo predstavo. Pa ni problem in narediti, ne? Ja, da ne prodaš, to ja, je problem. To je problem pol, ne? Pa kje hočeš delati, ne? Ali boš delal po mladinskih centrih, ali boš delal po gledališčih, ali boš delal... A sploh ne boš delal. Ja. Noš naredil tri, pojš me pa premjera, pa bo manj ljudi, ki napred premjera. Ker meni je opcija, mislim, to delati po gledališčih, to, kar zdaj delamo in z vami in z Denisom, je ful fajn. Hvala, ampak, kaj sem vikal.
Ja, ampak meni tudi ni panike delati to, da bi delal po nekih teh vaških domovih 100 do 200 ljudi. To bi bilo bolano, tam po Štajerskem ali pa po Prekmurju se mi zdi tak nek, ali pa po Koroškem ali pa Dolenjskem. Stari se regije, ki sem bolj nastopal. Jaz sem te... Pa ful je neodkritih placov, ne? Če si solo, ne? Lo greš ja, tudi v neke te place. Ja, jaz sem lan nastopal tle, aj, kaj je to? Na Rudniku je ena punca. Ko ima telovadnice. Več, no. No, ampak ima telovadnice. A, mislim, da je to že gor, ni na Rudniku, da je že Laurica oziroma... Čistem na konci je. Je že čez obvoznico. Ne, mislim... Ker meni je rekel, da si ti tam nastopil ja, in sem jaz tam nekaj snemal in je ta škofeljca že. Mislim, ni tukaj, ne morem reči, je čez obvoznico, mislim, je prej. Ampak genialno, ono neka telovadnica, pirček se pije nastopil. To... Te beznice, to hoče. Mislim, ni bila beznica, ampak ne on, da je neka lukna, kjer folk prije z namene, da ni mora tudi gledališe, ko gledališe tudi vsak ne pride. Uh-huh. Je malo, jaz pogrešam. Kakšen nivo postaviš, ne zdaj, nivo tvoje obleke, ali pa nivo tvoje predstave, ali pa nivo tvoje komunikacije, ali pa vsebine, ne? Ja. Je pol odvisno, na kaj cilješ. Zdaj, recimo, ne vem, najin kolega Krojcer, ki je imel pušanje v dolini Šentflorjanski, ja. To pač v gledališču ne more biti, ne? Imaš, ki ne more biti. Ja. To sem tudi se zamenil, znam se rekel, da je napačen naslov, stari moj. Kaj. Mislim, za mladinske klube je super. Super, ampak imaš pa dobo človeka, ki je na 30, pa ja. Bo plača za to. Več kot 5 evrov. Ja, ki je problem, pa kako to... Ja, pa za koliko se prodaješ. Za koliko se prodaješ, pa kako se oblečeš. Jaz zdaj, mm-hmm. tudi fantoščini, stari, on ima pajaca. Dvakrat sem se zajebal v dveh predstavah, v katerih sem bil. Tam pr bradek sem bil, on ima jeben ima kostumu od dinozaura. Ki je bilo, me je vedno zeblo, ker sem bil v gatah not, pa pihalo mi je čez hrbet in pol v dost dvoranah, ne moreš biti od zadnje in sem od zune po zimi, ki je največji predstav, stav v mrazu, pa mi je pihalo, zdaj me je pa uroče, zdaj pa pisati, kot pa jaz je pa zimski, ja ne? In je, moraš to tudi gledati, to je najboljši ima toč poštudiran za moj pojme, ona lepa obleka, Mike, se usedeš v avto, pičem. On ima res top, mislim, top avto ima, top obleko, top čevlje, top mikrofon, in samo piči gor. Ne. Majster si je zadnjič prinesel sabo stol Rexa, originala. Kaj drugega, ne? Seveda, in gospod sedi na Rexu, fenomenalno, genialen človek. Deluxe, Toš je deluxe, ne? Totalni deluxe. Obleka po kroju, čevlji po ročno, obožujem ga. Jaz hočem biti Toš, ko bom velik. Jaz tudi, jaz sem lihko zadnjič imena z njema, lihko to smo imela debate, kak rataš Toš. In ne vem, če zdaj ne. Rekel, sam si, ne? Sam si, ne, tak priješ. Sam, če si Toš, si, sam si Toš, ne? Jaz sem rekel, lete, to bo toliko štalo, rekel, nekaj začel komplicirati, sem rekel, vete kaj, grem, ne rab, ne? Zdaj smo, vsi si prišel pol tja, na kafe na Ptuju, ki je bil Toš, ne? Ja, ona tam, gospa je bila tako genialna. Kjer on pije, ko je že ta njegov bar? Ne vem, morati... Sima bar. Aha, no. Sima mislim, reč, morati ni fajn, da povem. Ne, ker on to pove na vseh nastopih, ja, okay, ne zaradi ja. Tega, da... Kje ta gospa, ona je, ki je bila, ki je kelnarla, je bila... Ja. To je mogla biti raketa 60 let nazaj. Dobro, ti bi najbolj šekal že 12 let nazaj. Ja, 13. 13. Ja. Ne, ker je on govori, zato sem jaz rekel, to še jaz bi res videl, da ta tvoj sima, sima rekel, boš prišel jutri na kafe, ne? Po smo prišli tja, pa sem rekel, kandidiri, ker on je res so ga vsi pozdravili, vse pozdravili, rekel, jaz sem edini, ko pijem po vseh lokalih, ne? Ker ti, če si v sima baru, si v sima baru. Ti ne mreš piti tam, ne? Ja. In edino on lahko, ne, ker je Toš. Se rekel, te kandidiri za župana, sigurno boš zmagal, rekel, zmagaš, kaj pa de? Kaj pa boš pol? In je res problem, ker zmagaš tako je, rekel, sem kaj boš pa pol? Kaj še delo? Pol se niti zajebati, ne moram več. Ne moraš se zajebati, plače, tudi ni tako velika. Ja. In pol si tam. To lahko gre on narediti, ko bo v penziji, ne? Ko ne ja, bo to je... Samo bo nastopil do konca lajka. Župani bi mogli biti penzionisti. Pa ne vem, koliko bi se naredilo. No? Pa bi se, one deloholike, ki je celo življenje bil brtnika, pa nekaj, da ga da za župana, da pošle naprej tera, sam da se da fizično ne trpi. To bi mogli biti fotorovski poklic. Zase, ono, ne da si, ki se 20 let star župan. Čeprav si bolj zagnan, najbrž, ampak se one stari se tudi zagnani, se ni da. Mislim, če te stari imajo ful nekih connectionov oziroma povezav. Ja, pa znaj, vej, pa kaj znaj, se je naredilo, vej, kdo je. So pa res konzervativni v misli, ne? Zdaj, ampak to je spet odvisno od človeka. Ja. Ja. A kaj imaš to majico Harlem, kaj to Harlem Shake ali? Ja, Harlem Shake, to sem enkrat v second hand kupil. In je katastrofa od majice. Zakaj? Zato, ker tale, ne, kaj je to,
Tisk. Tisk, bravo. Se učiva novih besed. Tisk, ne diha. Ne diha. In si, ja, ker je žit, lepka v resnici. In že tako imam vamp in po, če se to na soncu, sam tekle, fucking lije dol po tem. Mislim, to si to tisk ali je prav nalepka? Znam, nalepka je, nalepka. Ne, šivana. Prav je katastrofa. Je. A si zdaj tako poten v kvadratu? Dej še nisem, ki tle mrzel prostor. Aha, ampak boš pa. Bom pa definitivno. Lepo. In te dlake se bojo potem omočile in bojo mehkejše. Lak imam pa tuk, da se manj pareč. Im šok je na more, se manj pa hrbto pobrit, ker zdaj pa že res nekaj. Pobrit ali podepilirat? Dej plis podepiliri, bo bolelo bolj, ampak ne boš spodbujal rast dlake in ne boš se še bolj kosmat. Se ne spodbuješ, stari, če bi ta teorija delovala, bi vsak, pred, ki se mu pliješa, začel sam brit. Ne, to je pa problem, ker se koža toliko debeli, da dlaka več ne prebije čez glavo. Boje, da je to eden izmed največjih razlogov. Če ti spade, ali si? Ne rastejo več, ne prebijejo skozi Sprav, ka, ta trda koža. Ta tvoja teorija je, da še imaš one korenince, ampak ne prebije čez. Ja. To ne vem, če je čist. Ja, tu sem slišal, da to je ena izmed teorij, zakaj ljudem ne rastejo več lasje. To testosteron vem, da je glavni razlog. Kaj tega je preveč? Če ga imaš dost, ja, si plešest. Se pravi, plešavi ljudje bi mogli biti najbolj... Vse se plenovati. Najbolj mačistični. Ja, mislim, ja, imajo največ testosterona. Se pravi Janša napram Golobu. Janša je, sem nekaj Golob novice. Prav nima testosterona, ker ima ful čupe in... Vse ima žena. Oziroma, kaj je ona, ni žena. A ja, ti ne smeš več govoriti, se že enkrat se jeba. Ona bo pa rešila vse nutrije, to pa je... To se pa tukaj smeje, staj. Torej testosteron? Ja, testosteron. A ja, bom kaj pravi, okej, okay, morjeli. Mislim, če nočeš se pogovarjati o teh zadevah, ne. Ko smo ravno pri vodnih živalih, ne. V zadnji sem bil, snemal sem nekaj. Ti, kje si bil zadnjič? Meni se zdi, pleterje. Uh-huh. In imamo tam enega, ne duhovnika, ampak meniha, ki naj jo posluša. Tako da, lep pozdrav. Živjo, gospod v pleterje. Jaz sem celo klical v pleterje, če bi lahko prišel tja meditirati za en teden, pa ne sprejemajo. Pa, ne, pleterje ni na Dolenskem, ne. V drugih sem bil, pleterje so ta druge. Aha, kje na Krki, Kostanjevica na Krki? Ne, jo, kaj že, tam kje je muzej, se ni važno. Gledam, ful facon, lega. Kjer je muzej? Krščanstvo. Če bi imel telefon, bi lahko googlil. Ok. Kaj pleterje so druge, se mi zdi. A niso pleterje na Dolenskem, Luka? Nimaš pojma, niti. Ne, se lahko, da so, jaz dele, pač, ne vem. To so že neki falila, pa se je folk ful bunil. Zdaj se ja, bo še enkrat bunil. Ka lah, da se, ne more, veš kaj je to, brain fart, ampak bil sem tam in nisem mogel verjeti, da naj pač, meni jih posluša. Ja. In nisem vedel, da tisti, ki so tam, ful mi je bilo zanimivo, imajo navadne jobe, pa prije, pa nazaj. A res? Ja. Kaj? A, stično, ja, ja, evo, stični, ja, stična mladih. To ja. Pa ti mogel vedeti. No. Fenomenalno mi je bilo, ki on ima navaden šiht. Kaj pa dela? Policaj. Res? Ja. In sem bil predek upan, da me enkoljno ostal, ej. Kaj mi začel pred njemom, prešel sem pa križal, sem vam rekel, zmole za to kazen. Ampak mi je bilo fascinantno in ti modeli vlaga in pol cash v to neverjetne površine, 4 hektare streh maje. Sam streh je 4 hektare, veš kaj je to? Kakšnih streh? Streh v objektu. Cegla. A ja, kaj za 4 hektare. Ne, tukaj je streh tam na tisti posestvi, ki je treba to vzdrževati. Wow. In tudi modeli to služba mi dela in imajo še tam kmetijstvo, pa to je bilo the best je bilo. Pa zeliščarstvo, pa vse to. Ful pa ful lepa res. Ko je že ta pater? Na sej nekaj, čekaj. Tak je, kao, jo. Tako ima vse čajčke. Pa ja, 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 ja. A ti Luka veš ta pater? On je, to knjigico si moram nabaviti. Jaz tako zdaj moram reči ta povezava z naravo. Ko sem bil mulci, je nisem štekl. Ja. Itak, da sem bil ful v naravi, zdaj ko sem pač, ne vem, dedek in babica bili krajni, ker si pri njih in so se v vasi skrivali, obdani. Ne? Ja, seveda. In si pač tam, pol je kolpa, pol si tabornik. Ja. In si nekako kar pod prisilo v naravi. Ja. Pa tam, ko sem že v tomaj, smo se igrali te lopove po policaje, pa skrivam, pa si skozi po naravi.
Ampak zdaj, prav, zdaj mi pa prav fajn je to naravo. Tudi, ko rena podeželje, mi je tako prav oddih, ko vidim te pokošene travnike. Ja. Sicer travniki to stano delajo poljedelci, ampak me ne toliko moti. In zdaj tudi na naravo gledam, če te tehnologija zanima, ker kot mulcuno igrce in tu. In pogotoviš, fak, eno drevo, raste samo od sebe. Mislim, to je tudi nek tehnološki... Internet imajo, ne ja. Povezave, micelije. In to samo od sebe, organsko, top. Vse. Gledal sem nek italijanski dokumentarc, o semenih, o rastlinah, kak ve, kam jet, kak usmerti korenine. Pa da se vedno obrne na gravitacijo, da ja, kam prijeti ven. Tud, dal so seme v lonc in ga obrnili na strop, da je dol. Še zmer je prišlo ven. Ja, zna in ni čisto jasno, kak to ve, ker ni žival, ne, mislim, ampak nima možganov, ampak nekak porihta te zadeve. Ma semena, ki se ti obrača in ki je tako narejeno, da ga zavrti noter v zemljo. Fascinantne. Jaz ne vem, če ki bolj uživam, ko res, da sem sam v naravi. Sam hodiš in noben ga ni. Nikoli nisi sam. Nikoli nisi sam, je to je. Vedno. Spok, če imaš telefon v žepu. Ja. Ampak ga pa moraš imeti. Če tam hodiš, ki jaz, ga moraš imeti. Če se zgubiš. Pa itak ni signala, tako da... Upaš, ne, ker vi imate, nimaste co dajnika gor na hribu, ali... Ja, je, ja. Ampak to a so se bunili za to, ali ne? Kaj? A so se bunili za ne to? Ne vem, je bil narejen pred, da se zdaj sredil po moje. Je pa fajn, če je signal. Ker zdaj sem videl na Dolenjskem, da imajo največjo sončno elektrarno v Sloveniji. Ja. Ker je tudi neka varianta, da bi jo mi na Krasu imeli, ker imamo ful sonca, pa ful suho območje. In se valjda zdaj, pač kot za vsako stran, ma ne, eni so za, eni so proti, se vedno, ko za vetrnice, eni so za, eni so proti. Ne. Jaz priznam, da grde zgledaj te elektrarne. V Avstriji sem gledal, da se furaš. Kaj pa, če je bile plošče roza, da niso črne. Sem črna je največja absorpcija sončne ja, energije. Ni for, oni, vse te brege v Avstriji, če je res, hrib, na vrh hriba, sam črno. In grde zgleda. A boljška vetrnica? Glede kaj? Glede izgleda, glede tega, koliko energije dobi? In glede osnaževanja. Vse tri variante. Osnaževanje, pizda, ne vem, kaj je slabše. Ko vem, da s temi vetrnice pol ne ve, kaj narediti, ker je vse karbonsko vlakno, jih imaš smetiša polna njih. Misliš sončne elektrarne? Ne, te vetrnice. Ja, vsi kaj pa je sončna elektrarna? Sončna še pa kaj drugega noter. Aha, še slabše. Ne vem, kaj je za naravo slabše na koncu, ampak ja. Ker tam recimo tudi, ajde, zdaj te ptice tu ne vem koliko. Nekaj že pobije. Ja, ker sončna elektrarna basically tam stoji, pa ni nič, ne. Ja. Kaj pa da več energije? To pa ne vem. Ker treba preračunati, koliko sončnih dni je v letu, koliko je tega izkoristka. Po noči ne deluje, ker lahko vetrna elektrarna tudi deluje po noči, ampak ne znamo še kaj, dovolj dobro shranjevati energije. Se pa veter tudi spreminje smer. To so se Nemci na eni lokaciji ful zajebali. Se on ima, kaj nima gor ta kukar majo... Ne, mislim, na drugo območje gre, mislim, se lahko čist spremeni smer vetra. Nemci se en projekt naredili in pol se, ne vem, kaj se je naredili, ampak veter se je čist prav v smeru in je nehalo tam zares pihati. Tako da ja. Vse marske, ne vem pojma v temu. Ker zdaj sem pa gledal tudi te turbine vodne, hidroelektrarne, ker da niso več rotori obrnjeni X osi, ampak so na Y os. Yeah. In ga zapelje noter in pol se sam in zavrti turbino in gre dol in gre naprej. In je ful lepše, ko lahko naredijo tak nek mrtvi rokav oziroma... Ajo, odzgore. Ja, tak en rokav, da sam zaokroži tja, naredi elektriko in gre naprej. Ne zares za jezi zadeve, pa ne res za mulča, zduku problem je teh hidroelektarn in jezov, ker ful ustavijo, ful se zagifta blata, kamnja, ko čisti, rate prenapolnjeni z blatom in ne čistijo več in začnejo umirati živali. Škaj, to je dober del vodnih elektrarn, če imaš kakaj privatna, pa kaj... Da tam, ko imaš mrežo, da ti smetina te na nos vedno zabije, kakor riba zravno. Imaš vedno za stoj. Ta riba zna biti zelo okusna in čista. Ja, mislim, netr ti jaš, kaj je tok, maj mrež, da lesa pa tega ne fukne. In ti vedno, kakor riba nad zabije, da če hodeš redno, jih lahko lepo frikaš gor. Jaz ima neti riba ljubiti. A bi šel riba ljubiti? Odvisno kam, kdaj in s kom. Mislim, gledaj na to, da sem te jaz pa babo bi šel z mano. S tabo? Ja. Gremo, že je, pa kje je to? A boš tiho nekaj časa? Se odsajt. Ok, super. Pol mogoče. Ja. A boš pil? Sve da bom pil. Kaj pa, šnops, če ne grem? Pier bom pil. Pier, ne.
Če bo vroče. Ampak to poleti. Ja, zdaj. Sem, to pa greš nekam. Na čovnček, a greš pod en drevček. Grem tam, ki jih redijo, ki imajo one ribnike. A na reko ali na morje? Ne, na jezero. Na jezero? Na te, ki plačeš po kili. Kje? To jaz to ne vem. Dej, razložim. Pa imaš te ribnike. Recimo? Žeje sem bil na zadnje. Kje pa je to? To je tam, ki greš pred Gorenski. Aha. Zakon. In kaj, moraš imeti ta stovček na tri nogice? Ne rabiš. A lahko imaš unga za sebe? Lahko imaš samo eno štango, na kjer se sedeš. Lahko stojiš, lahko sediš, se imajo na klopce. Samo sence se daš. Pa loviš počas. Včasih je preveč lahko. In kaj, vržeš in čakaš? Ja. Včasih moraš... niti ne, odvisno kako slačne. A moraš prej na hrantu na območje in prije, če za eno pol ure? Ne. Tisti hripe na tone in tone. Res? Ja. A oni jih prav mečejo, to je ta turizem, že da oni vrže noter ribe, ki bojo pol ulovljene. Ja, oni jih redije pa noter daš. A res? To, da malo cukne, pa jih pa doma spečeš. Wow, to je dober biznis. To je super biznis, na ribe, vem, da zaslužijo. To je v bistvu naravni Luna Park. Tako, bi rekel, za stare strice, ne? Pa ja, nekaj je na temu, ja. Pač narediš eno jezero, ali pa je že tam jezero, ja. Navržeš noter ribe in pobiraš stopnino, da lahko gre oni loviti in noter mečeš nove ribe, zato da pride novi. To je biznis model. Ja, pa prodaš po kili prednje spucana, to je tudi genialno. Ja. Da ribe z črjevi pač prodaš. Ker ribe se oplodujejo izven maternično, ne? Ribe ima ikre. Ja, se vrže ven in pol eden tu pošopa. Brije, ona riba pa sem tako. Kar tako, tam ja. Malo zakupljeno, to vlukno pa... Ješ te ikre oziroma kaviar? Ti jo všeč? Pa niti ne. Res ne? Jaz ga obožujem, meni je ful dober. Ja. Zelo, da bi se navadil. Vzemaš ta kruh, ko se reče, iz kislega bread. Testa. Aha, sourdough bread. Sourdough bread. Ja. In maslo. Ja. Kruhec topu, malo masla in gor te kaviar bolano. Meni je tu... Malca kot če biti. Z bratom to obožujeva, recimo. To pa ješ un kaviar od setre. Kdo je un setre? Un te črn kaviar. Črn ali pa rdeč. Ukrajinski je kar dober. Yeah. Sem ga dobil tudi tako original od Ukrajincev iz Ukrajine. Yeah. Domač, mislim, tako v paketku. Drugače ruski je ta črn, se mi zdi, da se, vsem je, vsem je dobro. Dobri. No. Ja. Vse je dobro. Ja. Tako malca jutranja, poletna. Taka luksus malce. Kaviar socialisti, se je Janša lepo povedal. Ne? Tu smo mi, tu sem jaz. In se v tem najdem. Mislim, meni je všeč, da Janša prišel s tem izrazom ven, ker sem se totalno najdel. Jaz doprej sem se iskal, ne. Ampak s tem... In zdaj veš, kaj sem. Ampak zdaj vem, kaj sem, ne. In mi je ful lažje, tako da sem mu hvaležen. Ful lor. Ja. Ful lor. Zakaj si pa ti, Janši, hvaležen? Da ne bo več kandidiral, je rekel. Ja, to sem slišal. A to misliš, da je realnost? Ne. Ne. Ampak jaz mislim, da bo kle SDS stranka prosperirala na ta račun, ne? Ja, mislim, čas je, da... Ker vsi se bojijo ta kult osebnosti, da v bistvu Janša je SDS, ker se tudi tako zgleda, sam ja, po drugi strani mora naprej. Ja, je bil isti, ker Drnavšek umrl, levica se ne more, ja. Se, ne more nazaj priti, pač jebi ga. Ker rabiš eno osebnost. Uh-huh. Zdaj, a bo to Logar, bo kaj ga noga najedli. Ja, Logar je zdaj ustanovil tisto, kaj neko skupnost tam, kjer so mešani in levi in desni. Ja, kar je kar pametno naredil. Ja, pametne. Mene je edino motla ena gospa noter, ja. Ki je bila tudi v SDS-u, ki je nekoč zmagala z lepoto. In se mi zdi škoda, ker če nje ne bi bilo, bi dosti bolj verjel v ta projekt. Ja, ona je bila kar... Ker Logar je, ne vem, ali je dobro ali ne, ampak komunicirati pa zna kar dobro. Ja. Ker tudi v tej predsedniški bitki se je kar izkazal za prijaznega človeka. Ja, dobro se potezi naredi, itak svedli, nove zmagali, ampak ga pa daš, da ga ljudje spoznajo. Ja, nikoli desnica ni bila tako blizu predsedniškemu stračku, kot ja. Da sedaj. Ja. Ja. Vidim, da si svetovalc od Logarja, očitno. A, ne, definitivno ne. Ne mešam s politiko, mi je pa... Dokaj vse eno. Jaz bi samo rekel nizke davke. Pa je to. Ja. Ker... Jaz zagovarjam še zmeri 5%, plačati si, kdor ne plača v zapor. Ja. Pač ful sto, tako kot Amerika. Lahko ubiješ človeka, ne boš se sedeti, ampak če davko ne plačaš, greš pa definitivno sedeti. jaz bi malo olajšil te dajatve. Pa to. Pa ne mislim sam procentualno, ampak tudi fucking išem besede, ampak tudi model, ti imaš že potrudi za SP... Se. A? Potrudi se.
Se pravim se spomeni, da bi bilo malo bolj efektivno. Zakaj ti za SP imaš ti, ne vem, 5 računov? Zakaj ti ali zakaj ti? Zakaj ti moraš imeti za SP 5 računov za plače, da ne fukne to v bundle pa, pa sam... Ja, da veš, zakaj je kaj, ne? Pa se vemo, zakaj je kaj. Zdaj sam še 2 evra pa posem plače, da sem... Ja, tu pa moment pa banka, da služi 30 centov, če plačaš v elektronski banki, ne, drugače 50 centov. Zdaj 50 centov je 2 evra in pol, ne, in če imaš ti 300 tisoč SP-jev, po 2 evra in pol je to milijon in neki. Če bi to en račun, je 250. Ja, ampak to je res banka, se slušam, ampak plačujem pa državi. Zato je njihova zadeva, da mi to gre. Obem, ne, ker pol banka tudi plača delež tega, še državi še enkrat. Se ja, meni je grozno. Mislim, to so ogromne cifre. Sem si videl, kjera fora, da ti dobiš iz 250 čukov milijon pa pol. Ja, iz neč. Genialno. Iz neč. In pol oni še plačajo davk na to. Mislim, ja, ja, točno to. Ampak je res glupo. Sam, pa magari mi vzim dol. No, in veš, kaj jaz kaj delam? Uporabljam aplikacije, ki mi ne trgajo provizije za plačevanje računov. Ja. Nakažem od enkrat full narjat ja, ja na to aplikacijo, zato da mi pač pobere 30 centov tega nakazila. To bi bilo sponzor, ne, da jih umeš. Recimo, ne, ja. Ampak jih ne bom, ne. Ker če bojo, jih bomo totalno imeli. Ja. Lahko bi bila tudi oblečena v oblačilo od kjere firme, recimo. Recimo, ne. Ampak nisva, ne. Ja. In pol iz te bušte, kot mi rečemo, ja, plačujem zaloge. Pol te stvari. Bušta, rečeš? Bušta, ja. Bušta. Bušta je, ko je en tak... Razumem, skupek. Kupček, ali kaj ja. Je bušta. Bušta in plačuješ. Kaj je bušta, Luka, po tvoje? Ni koverta. Koverta? Ena koverta, ena bušta, ja, možno, ja. Ja. Ne, pač to me gre res na živce. Pač vzim mi direkt, se veš, se vidiš, dotok, se sem ti pojasl, imam en račun, da bi sam lahko imel en račun, iz kjer, pa magar, ni treba, da je poslov, ne lahko je poslov, ni zaplačevati, pa sam tam dol trge, pa ker ni mi pa pošel kazen, bom že na filo, pa je to to. Zdaj pa tam brez veze ti zapravljaš nar za to, da jim nakazuješ, ne. Dvoj, ma sem zdi bedno plačevati ekstra za to. Harlem, Harlem! kakšno predstavo boš imel, če boš imel, si rekel, prosti, mama je naslov? Ne, to bi bila, to je teoretično. Ful razmišljam, kaj bi naredil. Razmišljam, da bi naredil ena glasbena, da je pač, da se glasbeni skečenat. Koliko njih? Za uro 15, pa uro 20. To je kaj, 6-7 komadov? Večjih mora biti. 10 komadov? 10 komadov, pa povezovalni dela, ne, pa no. Zajbance je zunima, ko zraven špila. Do, pa bi zraven špilov? Pa moja bom buši, ne, vse smo se že imeli, ne, buši, pa... Imam te kolege, ki so ful dobri glasbeniki, imam enega kolega, Bogdan, ki ful dobro igra, ampak noče njih nastopati, ne. Kaj pa igra kitaro? Kitaro, ja. Pa tudi... Kantavtar bo vse. In o čem bi govoril o sebi, najverjetno? Kar kul me paše, niti ne o sebi, sam se da je zajebance. To bi najraj, najhitrej naredil. In kakšen bi bil klena slov? Ne vem še. Jaz Gašper. I Legend, ta stil. I Legend. I Legend Gašper. John Cena. To bi naredil, pa bi naredil eno predstavo, ki ne vem, kak bi zapakiral, ki je bila nekaj z naravo povezana, da bi o živaleh govoril. Zakaj pa narediš nekaj za osnovne šole pa srednje šole, da je izobraževalna? Da imaš te matinejce, ne? Ne, če sem ta model, ki ga bo naročil na šole za otroke. Ah, ne moraš vedeti, moraš provati. Če bo dobro, bojo. Če bo slabo, ne bojo. To je res. Če prav, ko pogledaš tvoj obraz, definitivno ne. Ampak pol, če se mino prepričaš, je pa druga, ne? Ja, ne vem, kaj bi za otroke naredil. Je pa res, da pol pa zjutraj delaš. A, tega tudi nočeš? Ne, bi sem. Daj boš bilo zjutraj in zvečer imeti predstavo. Ja, sej, ker nem komikom ful enega denarja gre v noč do poldne. Ja. Ko drugi vsi služijo. Ja. Pa moramo čakati ta večer in pogreš pozno spat, poln hormonov, ne zaspiš, pol spiš dolgo zjutri. Ni v redu delati samo zvečer. Ti bi naredil, ti že napeti smo naredil troško. Ja, jaz sem naredil, ne otroško, je mladinska. Mladinska, ja. Srednja bedna in sem imel predpremjerco, da imamo reč, na gimnaziji Franceta Prešerna v Kranju. Ja. In so bili, je bilo nadpovprečno. O čem se gre? Gre se o počutju srednješolcev, o tem, kako sem se jaz počutil v srednji šoli, na kakšen način sem jaz sebe dojemal, kako sem tu komuniciral z okolico, v bistvu, da nisem komuniciral tega z okolico, ja. In kako je okolica mene dojemala, kljub temu, da sem se jaz na noter počutil popolnoma drugače, in da tu, da ne veš, kaj bi rad bil, ni nič narobe, in nisi zaradi tega slab,
je pa fajn, da se odkrivaš in odkrivaš, kaj bi rad bil vedno znova. Veš, ker eni so zelo, že kot srednješolci, ali nadarjeni, ali zelo jasno im je, kaj bodo, ne, sploh če oče, advokat in gre on po teh stopinjah, mu je nekako pot že narejena, ali pa ne vem, en bi rad bil zdravnik, pa že ve, kaj mora narediti in bo šel v tej smeri. Ali pa eni so športniki, pa bi radi šli v tej smeri, zdaj jim bo ratalo, ali ne. Razumem te primere, ja? Ja. Je pa problem za uneko, ne vejo, kaj bi radi bili, ne? Yeah. Ker spoh ne veš, ne? Kam se boš pisal, nijem pojma, ne? Yeah. Kaj bi rad bil, nijem pojma. Kaj pa ne bi rad bil, ja tudi nijem pojma, ne? Ja, dej začni razmišljati malo, kaj ne bi bil, ne? Ja, tako da... Ampak je humoristična, ali je? Ma, interaktivna je predvsem, ful je pogovarjanja z njimi in tudi učim jih enih obrti. Obrti dajanja pohvale, sprejemanja pohvale in pravila sedmih objemov na dan. In tudi nagrajujem najboljšo pohvalo. Ti si otroški smiljen mori, rate. Ja, v bistvu. Sam se mi zdi, da vseeno malo bolj, bi rekel, prizemljeno v smislu tega, da govorim skozi svojo izkušnjo, ker vsi smo bili tam in tudi o učiteljih v končni fazi govorim, ampak na spoštljiv način, ker se mi zdi, da so načeloma tam zato, da pomagajo srednješolcem. Yeah. In se ti, kot srednješolc, nikoli nisi vprašal, fakt, tudi učitelju se ne da prijeti v službo vsak dan in se ukvarjati s tabo. Ti, takrat, ti misliš, da ustane zato, da gre tebe jebati v šolo. A ti, ki pomisliš za nazaj, ki se spomneš, kak zmačkanje, kdaj je kjer pri Fox pršil. Sam nisi pogruntal, ali si? Nisi pogruntal, zdaj pa se on je pil, valjda. Z razlog. On je tudi človek, ki se mu ne da in mu gre na živce. Model, mi smo imeli enega pri Foxa zgodovina, ki je enkrat pršil čist plav. Nekdo ga je nabil, ne? Kaj pa ve? Neč, neč, padel. Na koncu se je izkazalo, da je pač eno žgal in kaj ti je, da dobil. Starejši možakar, faconer za popizditi. Učitelj, itak. Je to kar zanimiv šiht. Jaz ne bi zdržal kot pri Fox. Jaz sem se s to idejo, mislim, mene so tako sili, da bi jaz bil ta... Vse bi bil dober. Ja, zdi pa se vidim, tudi sam bi tu delo mi je... Sem definitiv, da mogel biti v osnovni šoli, ker če bi v gimnaziji, stari tip, sam na uro gledal, kdaj bo je 18. Ko Simona. Ne, veš da čutim neko drugo poslanstvo. Mislim, neko odgovornost imam tudi do tega, tako da ne bi uničeval teh mladih deklet. Ja. Se mi zdi. Ne, definitivno ne bi. Sploh ne moram, sploh če se... Kuper bi traje dve uri, ne? Ne, se mi zdi, da je to ful pomembno obdobje za definicijo človeka. Ja. In oni so programirani vsak dan, niti ne zavedajoč se tega. In kle mogoče treba čutiti večjo odgovornost od nas, ki smo starejši, da jim to damo jasno vedeti in da... Ker tudi oni nimajo ful ene možnosti za samo odločenje. Ti, če si kot 16-letnik, nimaš svojega denarja, odvisen si od staršev, nič ne smeš iti, nisi odgovoren. Rad ne bi dajo spisnil doma, ampak ne moreš. Nič ne moreš. V kraci svoje usode si kar nemočen. Ja. Frustrirajoče zelo. Ja, zelo. Tudi se ne rad spominjam, meni je vsako leto boljše. Jaz sem zdaj super. Ne bi šel nikoli več nazaj v srednjo šolo. Ful fajn se je na eni točki vsest v avto, pa reči, To je vse moje. To je vse moje. Ta avto je moj. Ta noč je moja. Ja, super je. Tako da ja, to je ta projekt, ki ga delam in ga bom z jesenjo zaštartil na pune hamre. Ja. In se komi veselim. In to so te matinejce, ki sem si jih želel, ne? Odlično. Ja. Jaz pa se moram lotiti noje pisati, ampak sem pa delal, malo preveč v delu sem, naslednji mesec sem moram malo... Kaj si preveč v delu? Ja, skos, stari, skos, fretam pismo rosno, skos nekaj delam. Delaj manj, ne? Delaj manj, ja, lej, imam, treba do denarja priti, deče. Dobro, če kdo lahko je to Gašper Bergant, ne? Kaj? Priti do denarja oziroma imeti visoko ceno, recimo, ne, ker vendarle Gašper Bergant je samo eden. To res. Ja. Dvigujem standarde in cene. Upam. Za prvo sem pripričan, da ne, za drugo, za drugo še manj. Še manj, ja. Ej, lik prej smo se menili, za tede podmornice, ko jih iše v tem trenutku žena, ne vem, kdaj bo tole bom šlo. Ja, najbrž že vemo, da jih ni več. Tiste smo že vedeli. To smo že vedeli takoj, da žeti. Ampak to, da daje ta kanček upanja. Čujemo, kaj trkaj. Ja, ampak jih ne najdete še vedno. Ja. Jaz razumem to veličino tega volumenskega prostora, tridimenzionalnega, ampak še zmeri, a ne veš, kje je šel to noter, ali kje je bil ta, ali kako se to, to je res, se da tako na hitro zgubiti. Fora je, da ima, jaz sem gledal malo, ima, če se karkoli zalom,
ga avtomatsko dvigne, uh-huh. kot balon. Uh-huh. Ampak oni so se po vsej verjetnosti zataknili. In on, izgubili se signal, jih pa fura en od odzune. In to z nekmo joystick. Od zunih fura, ne od znotraj. Ja. Luka, je to res? Da jih fura eden od zunih, ne od znotraj. Nimaš pojem. No, a to če jih od znotraj, je joystick, ampak ja. Mislim, da jih od ja, zgore. Ja, Xbox joystick so rekli. Ja, ja, ja. In zdaj, ti si predstavlja, ti si tako pa pač velika podmornica, mehna podmornica, klaustrofobična, ne moreš, tle ne moreš ustati, tle da je dobesedno sediš noter. A miš, da imajo tako nekih pet, nekih ampul, da jih sam poješ in umreš v krizi? Je, jaz sam upam, da je en model noter smislu za humor. Sam, da je tako na eni točki rekel, ej, kdo bo tle prvi? Ker en mu se je zihar kle odfukral in začel kar nekaj razbijati. En je, ja, to, on se ga nabija noter, ja. To je to trkanje. Edni je, ki je tako, dejno. Nočem biti tam noter, res z glavo, jaz bi znorel, meni bi počla glavo, po mojem. Ja, pa da imaš enega, ki je skozi. A miš, da nas bojo rešili, Se bo, a ne, da bo. Kisika začne zmanjkovati, ja. Toplo rata ful. Toplo je notem noter. Ne? Ne, to je okay. Pregloboka not. Sem pa vedel, veš, zakaj se Titanik v bistvu najdli, kaj bila fora tega. Titanik so šli pod pretvezo, da Titanik išejo, so šli Titanik iskati zato, ker so iskali dve nuklearne podmornice, ki so jih Američani zgubili v 60-ih. In so jih šli iskati in potem so jih najdli in še imeli 9 dni frej in so najdli še Titanik. Bravo. To je bila fora tega. Kje si to prebral? Nova 24 je imela članek dva tedna nazaj. Nova 24. Nisem tam bral, ne, nek sem, prispevk sem pogledal. In gledal sem te primerjave, koliko je bil velik Titanik in današnji križar, ker to je bila res majhna ladja napram ja. Tem danes. Pa, ta, mene, veš kaj, meni cool ni bilo, jaz to, razumem, da greš, še to ne razumem, da greš v ono Himalaj, pa to res, ti znaš iz te vrha dokazovati, da lahko greš gre, ampak da greš pod morje, da si v tisti lukni, Pa podmornica je res tak prostor, kjer nočeš biti. Ne? Res nočeš biti. Ampak noter sami neki nalodani tipi, ne? Ja, sami nalodani. Tudi da mogoče celo to kdo naročil, ne? Da se gre. Ja, tak je on bil, ki so bili raziskovalci za AIDS, ki so jih Rusi takrat nad Ukrajino se strelili, kar par let nazaj. Je letalo šlo v njihov prostor, ne napovedano. Slučajno je bilo kar 30 raziskovalcev, ta boljših, ki šli na nek predavanje v AIDS. Aha, zdaj pravi neki homofobi misliš, da se... ja, ja. Kao nočemo tega, da se pozdravijo te bolnike. Ja, ja, ja. Ja, se te lahko zmanjka kar hitr, če si napačen. Ko to misliš? Aha, na splošno. Ja, ja, ja. Ja, se jaz imam eno teorijo, sicer v svoji glavi, ja. Mogoče bi kdaj celo napisal kakšno zgodbo na ta način, ampak da smrt ne obstaja naravna, uh-huh. vsak, ko je kdaj umrl, ga je nekdo ubil. Ampak tega mi ne vemo. Mi verjamemo v naravno smrt. Da prosim, bolj globoke je do to misel. Ja, se pravi, da ti, dorkoli umre, ni važno, ali je star ne en v domu je dal pol štregora na njegovo glavo. Pač ne umreš kar samo od sebe, to ne obstaja. Vsaka smrt je povzročena smrt strani tretje osebe. Se pravi, tudi če te infarkt, je en preplašil, da te je mire. Ja, neki ti je naredil, da to zgleda kot infarkt. In mi verjamemo, da obstaja naravna smrt, ampak ne, ti bi lahko živo forever, sam en se te ne veliče v določenem obdobju in te ubije. To je res glupa teorija. Ne, ni, mislim, teorija, to je tako, pač moja misel. Ne, ki... A ja, ne, pa misel glupa. Thanks, gafe. Ne, bilo bi pa včasih res bolj, da te kjer ubije, predn trpiš, to pa... Sej tu, za te v podmornici upam, da je, ne vem, ali neka pištola, ali neki, da poje, ker tam, če čakaš do konca, ni glih najlepša, no, po mojem. Ja, ni fajn, da, še posebi, če se ujet nekaj in veš, da ni rešitve. Ja, da je tako, okay. Tako un model, kaj, veš, kaj ga je skala, takrat, ki je bil un... Ja, ko se odrezo roko. Mar odrezo roko, sad, da ti veš, noben ga ne bo. Ja. To je... Čeprav jaz zdaj po drugi strani, ko razmišljam, mogoče bi celo zaspal, ne? Ker itak je zmeri manj kisika, če ja. Zaspiš. Ja, tu so zdaj pravljice, verjetno. Pravljice, ja, ampak jaz bi probal nekaj sranje še narediti noter prej. Tu sem zmeri, ja, ko, ne vem, avion, ki strmoglavlja in zdaj ti rečeš, ok, gremo na vse spolne fantazije hitro doživeti. Ja, kje je pilot? Ja, jih doživiš in pol na koncu se reši letalo in si tako, oh, ja. Ja. Ok. Sedih, to je problema, veš, če je, zdaj si kaj če me reši? Ja. Ja. Ali pa na koncih bojo rešili, pa bo sam en živ, vsi ostali mrtvi. Si jih mogel ubiti, drugače bi povedali, ker smo se začeli dvigovati, sem jih davali.
to bi bil film, to bi bilo dobro. Da jih sam podal, nočeš vedeti, kaj so videli. No, so najdli dno, to, kaj so iskali. So iskali dno? Ja, mislim, najdli so dno, definitivno. Kaj pa ta bermudski trikotnik, kjer izginja stvari? Ja. Kaj je z njim, to fora frekvence, ali kaj je fora? Da... Po moje, samo. Verjamoš v to? Amerika potapla tem ljudi, ki jih noči imeti. Mm. Kaj ti jaz vem. Čudne smrti si tako... Če bi, kam umrl, upam, da bo malo bizarno. Da novo sam tak... Od starosti. Da se bo folk ja tako sprašal, a je to res naravno? Ja. Zakaj je on na vseh štirih brez hlač? Če me najdeš mrtvega, prosim, narediš. Nekaj naredi. Nekaj naredi. Nariš mi tiča na čela, pa nekaj. Če kaj so še midva zmenjena za na pogrebih, dor prvi umre, kaj? Kaj povej? Ne, ne vem točno. Veš. Ne, pozabil sem res. Tiska umre, pa ne vem, zakaj smo na tega prošli, tiska prej umre, ja. Mare drug priti na pogreb, dat hlače du in si ga pomunčati do konca. To je najin dogovor. Ampak nismo rekli, da mora med pogrebo, lahko pol. Lahko pol, po noči ja. Pač. Po noči, in tam vsi žaluje, pa cvete miče, pa papi zraven. Fucking, mar zafila te črke. Jaz ne vem, če mi bo to uspelo, prosti. Ja, jaz tudi ne. Razen, če bo odprta druga. Ne bo druga, žara bo. Pa bo težko. A ti boš v žari ali drugi? Jaz se bom po moje druge sam spletil. Mm, iz česa? Plan. Vrbe. Iz vrbe? To imajo Angleži, le, tako je ta le miza. Kjer je Sloven, stari? Ha? Iz vrbe. Ja. O vrba, draga, srečna vas tako. Domača. Pa oblečen bom v narodne noše. Ja, pa tako boš. Imam sliko, ja, na sliki bom tako. Imam že vse poštudirano. Vem. In na grobo me bo pisalo, ni mi ratalo do konca zloži drv. A zdaj si že spremenil. Ne, ali to, ali pa škoda ga je, tek je bil lep. Ja, to si že povedal. Ali pa, kaj bi še lahko dal? Oh, kako je bil talentiran. Oh, kaj bi on še vse naredil? Ja, ja. Če le, tri pikce. Tukaj je imel ambicij, ne ambicij, to, imel je pa potencial. Pazi hrbet. Pazi hrbet. Kuku. Sem vam rekel, da sem bolan. Noben mi ni verjel. Ja, noben mi ni verjel. Res bi mogel nehati piti. Svašta lahko napišeš. Ej, Kaniža, boš ti že imel tako ta, da boš imel LCD zaslon na grobniku. Upam, da ne. Da boš imel gor reklame, ti boš to potržil, sigurno. Ja. Lidl, ej, kupujte v Lidlu in doživite več, razen pesek mene. Pesek za grob, cenej. Ja, lahko, da bom na koncu imel reklame, gre sem zato, da bo grob plačen. Ti ja, imaš... da boš imel, da troci ne bo rabi plačevati. Tako, mene, to je nekaj najbolj fascinantnega, ki se meniš, s kak me starejiš, ki ste pa bile, šla smo nek grob kupiti. Ja. Kaj ti pač kupiš, zakupiš vnaprej. Pa to ono, ko daš letnico rojstva, pa črtico, pa čakaj, da umrejo, da pol sam dodajo še letnice smrti. Tudi, ja, ampak pač imajo tiste zemlje kupljene. Ne vem, kak je da prinesel, lahko raztrošiš, ide ga lahko raztrošiš. Lahko na morje. Pa v gorah tudi? Ne, druga opcija je pa na pokopališču imajo prostor za raztros, vse ostalo je prepovedano. Pa ena opcija je bila za ta drevesa in to ne raztros, ampak pokop žare, če ima drevo oziroma stvar mora imeti hišno številko. Ampak ne vem, kako je s tem, ker je imel kolega kar težav z fotrovimi ostanki, no, tako zelo mu ne dovolili rokovati preveč. Z... Pa čakaj, ti ona žara, ki jih dobiš, aj lahko odpereš. Ne, prav zapečateno. Prav manjš lukno nadzvrtati. Pa... Ja, pa zakitati pol. Kako, ko iz ven dobitega. Ja, tako da ne me spraševati, zakaj to vem. Ja, ni tako lahko. En ga poslušal. Na TikTok, ki ga krematorije dela, pa je bil tako, ljudje me skozi sprašujejo, a je res samo moj fotor v žari? Ne, ni, mi to spucam enkrat na mes. In pa da kreče, mimo grede, ko sem še delal tam, mi smo imeli pizzerije zravno, enkrat sem jim peči crkljene in se rekel, lahko prvo spečem, in sem rekel, zakaj pa ne, če dobim pizzo? Je pa tako Jesus Christ, ko veš, da je na eni točki res jedn prišel. Saj, res vam naročila, ti jih nimaš. Pa tudi ni cel fotr tam tvoj noter, ne? Ker eni ostanki ne zgorijo in jih pač... Ja, unek umetni kolke, pa to sem imel celo mafijo. Spet se enega dobili lih pred kratkim v Ameriki, ki je preprodajo te umetne kolke. V Nemčiji isto to je en delo in pol je prišlo do ful okužb, ki to so drage zadeve.
Ampak to moraš biti pa res, to moraš biti pa res posebne vrste človek, ti rečeš, pizda stari, te jaz bom tudi material še enkrat prodal. Ja, pa da ješ te stvari pol. Kaj? A sem to rekel na glas? Ja. Ne, sem hecu. E kaj bi pa ti delal, kot ta biznis ti je, ti bi rajši, bi se pogrebno društvo se mi zdi kar dober biznis. Je, fantastičen biznis je. Bi se tega lotil? V tem v tvojih koncih, če ti narediš, boš poharal, ne? Ja. Pa da imaš te neke zabavne, ne vem, govore, pa da imaš... Govore bi lahko pisal. Ali pa nastopajoče, da je bolj zabavno, ne vem, trio porco dio, ne? Ali neki... Trio porco dio. Trio adio. Trio adio, ja, evo, to je v dobro. Slovo. Ja. In prijatelj sam dva, kaj en je na poti umrl. Ne, to je dober biznis, drugače, pogrebna služba. Ja. Pogrebna služba, sem pač, imaš, fora je, tam si pa res kost na voljo. Uh-huh. Tam te pa kliče ob dveh zutre, pa, ej, ne moraš jih lih postiti čakati. Pridem, ko pridem, misli, imaš prit. In pa imaš tam prodajati, sem to parkrat bil zravno, kaj ti pride. Moji so žali, imamo te druge, imamo draže druge, imamo žare, imamo to, vse ti prodaj. Ampak videl sem, da folk ful ni za te neke vice na račun umrlega. Na dan pogreba, seveda. Redko kdaj. Ja, ne vem zakaj. Čeprav manje, pa tam ne vem zakaj, se vedno tam največ for spomnim. Ja, si. Ja, takoj, ko prejem na te. Rabiš en ventil, da gre ven. En ventilček. Jaz sem glih, ko je moja babica umrla, je glih malo po izidu moje pesniške zbirke in sem pol govoril, da sem pač jih dal za prebrati in naslednje jutro. Je vse ofala. In ni šlo v redu skozi. Ja, ko ljudje je to... Ja. Niso vse za hece. Za hece, šale za hece, in, ne. Mučki provokator, Gašper. Ne, pogreb, jaz sem živel nasproti pokopališe celo v to si rekel, ja. In zmeri si užgal kosilnico ravno. Vredno, nikoli nisem mogel kositi. In je, pač vse te vidiš, vse te precesije, vse te zadeve. Na koncu že ne bojiš. Ne bojiš česa? Smrti? Se še bojiš smrti? Smrti se ne bojim, bojim se trpljena. A, to je. Sam to, pa onih dolgih obiskov v bolnici, star, da ima ustrej na lice mesta. Ti, ko si katolik, ne? Nisem. Krščanar? Neče tega, ateist. Ateist si? Ja. A ni tam tako smrt kot odršitev, ne? Ki je, pri Jezusu? Uh-huh. Ja, v tej teoriji ni nikoli logike. Če verjameš v Boga pa nebesa, da ti jokaš tam, če veš, da je šel na nekaj božga. Mm. Razen, če veš, da je šel v peklo. Zato so jokali. Ja. Vse gre v nebese, vse reči v tudi zgore me gleda. Ne? Uh-huh. Smo ga poznali, ne vem, če je res. Dej, poglej malo dol. Ja, ja. Zato jaz imam teorijo, da te stare babnice, ki imajo te krive hrbte, to, ki jih satan kliče. No, ta veš, ja. Jih vleče v zemljo. Vleče k sep, ne. Pa vedno živi, ženski živi, drugeč mi se je poprečno 7 let dlje k moški. In to je moj profesor za zgodovino rekel, da se je to začelo tam okoli 1980, ko so ženske začele skrbeti, ko so babice začele skrbeti za vnuke. In da je to neka, to je njegova teorija ali potrjena teorija, ampak da kao tudi se je začelo, da se ženske začele živeti dlje zaradi naravne potrebe po čuvanju temu. Misliš, da je ta nek postmaterinski klic, ki so ga enkrat že imele, ja, spet pomladil oziroma in da ubil malo energije. Pravim, to je v Grincmana razlagal. Je pa res, da so ženske bolj hormonska bitja, kot smo sami. To je definitivno. In lahko na tem malo dlje časa surfajo na te zemlji. Ne? Ampak kaj je hujišga, kaj zoprana stara baba? Ne vem, ker nisem je toliko opravka z njimi, mislim, na srečo. Ona, ki ti pride je za vogla, ko pa tu delate? Te, ki se same, ki nima in neč. Ja, sem jaz mačka jih ne doživljam. Edino, zadnjič sem, jaz zmeri si tam gor slušalke, očala in še kapo, da me ja ne gnjavijo in vseeno je gospa dvigala roko pred mano. Da, in, ki? Na avtobusni postaji. Aha. Jaz se furam ful z busom in biciklom. Ja. Ja, koristim javni prevoz, po Ljubljani, ne po Sloveniji, ker toliko časa spet nimam. Prijemno nastop. Kdaj je? Aha, bom že štartil. Aha, moram štartiti, ja. Okay. Ja, tu mi gre na živce, da me gnjavijo, kljub temu, da dam vse jasne signale, da nočem komunicirati.
Včasih se zgodi kaj zabavnega, ampak yeah. večinoma ne. Lih pred kratkim se mi nekaj, zdaj sem se zgubil, prosti. Stare gospe, da ste nekaj zabavnega se naredili, yeah. ena te nekaj, kaj te je pošlatilo malo? Ne, nekaj smešnega mi je prijavila. Ni zanimivo, koliko, ko se slikam za fantočine te yeah. starejše. Grejo k meni. Zato, ker zelo jasno sporočam, da, da so mi všeč. Je to, ampak kolikrat so roke nižje. Ja, kjer bi lahko bilo. Ja, ja, ja. In mi smo ful. Zaenkrat me to še ne moti. Mene definitivno ne moti, lej, tikar. Ja. Pa lepo je delati ljudi srečne ja, s svojim telesom. Ja, nekaj malo dneva. Kdo bi si mislil, da lahko mi dva s telesi delamo ljudi srečne? To si ne bi nikoli mislil. Ja, z materialom ajde, z ajde, govorom ajde, ampak s telesom. Pri me ena babica za rit pa reče, knakih. Ja. A, zadnji človek, ki v Gorici je bila ono, imam še eno vnukinjo, ko je praje. A ja, ki ti je ponujala, ja. Ja, je vredi, gospa. Jo, manj, te se najboljš, ko začne, kada smo v Indiji. Ja, koliko kamelj je vaša vnukinja ja. Vredna? Ribolov, kdaj greva? Ja, ne, da me se zment. Jaz bi šel ribice loviti. A znaš peč ribe? Ja, znam. In to ok, dobro. Kaj narediš? Ok, dej, nečno, testi dam, testi dam, ampak vem za morsko ribo, kako preveriš, če je riba sveža oziroma dobra? Kaj, uči pa škrge. Pa? Barvo, barvo škrg. Pa uči, če se svetle. Uh-huh. Pa von. Pa von, dobro. Pa meso še lahko, ne? Ko pritisneš v ribo, ja. Se mora načeloma... Pač meso nazaj, ja, pust me, dvigant nazaj, v, če ostane luknja noter, kjer si stisnil. Sorry, zaraz se spomnil ena tako bizarna zgodba, ki smo ga enkrat dijaško doma pili, ker je bilo dokaj pogosto. Nekaj smo prišli na to temo, nekaj smo se v ribolovu pokvarjali, enemu dete kreče, kdo je od vas pofukal ribo? Tako. What? In onda, ja, neče, pa jaz rekel, ne, povej, pa jaz enkrat krape lovil s fotru. In krap malo šurja, muste. Fotri šel nekaj, jaz sem, pizda, kar povleče, sem se kako me dol dob. What? A nima zobko na kontra, ne, ti pojem, zagrabi? Ne, pojem, nekaj riba je fuka. Kao vse mladina fuka, to ne možeš verjeti. Ja, in ti, meni je zanimljivo to, da ti nisi pol tega probal, pa imaš ti kakšne te bizarne. Ne, hvala. Ne boš niti kle delil, ne? Tudi če bi. Nisem in tudi če bi, tako, ne bi delil. Ampak eni krapa pofuka. Bravo. In vedno se sprašujem, če je cela fora teh ribičev, ko velike krape lovi, je sam to, da lahko da lažje tiče v njega, če je velik. Da ga lažje prime, bla, bla. Zakaj ti loviš ribe? Na, tako, da. Tako prav, malo. Malo. V bistvu lovim ful rip in ono, kar ostane, prodam, ampak ker ne krap ni zase. Ne dober, ne lep, ampak po moje res zafukati je dober. To je tako ovca med ribami. Ja, kako pa, ok, spečeš ribo pol? Ja, spečeš pa poješ. Ja, kako pa, kako pa veš, da je narejena? Kaj je meso pečeno. Bravo, nauč, mislim, zelo, je zelo v redu si povedal to. Pa če od zunaj najrej pečen, kaj drugače vse smrdi. Aha, ne ja, po pečici, valde. Lepo na... Najboljši je na, na teh trtah. Aha, ja, na trtah, ja. Mislim na, kako se temu reče? Ma ja, stare trte. Ja, daš, stare trte, najboljši oglje. Uh-huh. Kaj si rekel, no? Ma ne, ribo, mislim, mene to je en kuhar. Enega kuharja sem imel v lajfu, ker sem delal dosti tudi po kuhnjah. Ja. Sicer bolj po mivalnicah. Uh-huh. Tudi in tudi ne. In je bil ful nesramen. Tak, zajeban kuhar, ki mi je jebal mater za vsako stvar, ki nisem prav naredil, ampak zraven me je se izobraževal, tako da sem se skoncentriral. Bolj tipič na foder, ne? Ja, res in je, kost gor na hrbtu je, ki ne gre ven, ko je sveža, ampak ko je dovolj spečna, mora iti gladko ven. Ampak kjera riba pa to? Ja, sigurno brancin. Aha, ja. In najverjetne tudi orada, ne? Ja, tak so si u nas gor na plavut. Ja, ja, gor. Ja. Če povlečeš ven in gre gladko ven. Mm. Potem... Pa riba ni zajebane pelj, zares. Ma se je tudi lepo meso dobro, mislim, ja. Imaš kaj narediti. Pa pol sfilirati, ne, valjda. Če je dovolj velika. To sem jih kar nekaj sfiliral. Ja? Ma ja, ker smo jih imeli v restauraciji, sicer te porcijske... A ja, ona, ki je že pečena, misliš? Ne, ne, sam so te gojene, ko so malo približno... Več. Od 125 do 250 gramske. Ko smi vred? Ja. Okay. In pol valjda gosti tu noče filirati sami in ti sfiliraš, daš
proč glavo, zgornja dva dela dol, pobereš luske, znotrajno kost, pobereš spodnje luste. Ma te nimajo, te list ima ponovadi te ličnice. List je že malo večji, list je ful lahko sfilirati, recimo. Ja, tiste je res. In res je dober. Puter. Mislim, list je že sfiliran v resnici, ja. Mislil sem romba, romb, ker je take oblike, ja. Nekaj pravilno ime. Romp je kar dober, no? Ja. In se ga lepo v pečici naredi z krompirčkom. Ja. Ribe se, mene fascinira, kako se drage. Ker če pa misliš, da tega noben ni gojil, ja. Če sam si šel na morje, pa se nevrš stane vse skup. Kaj si zdaj naprgnil? Ne, tev sem kar iti ven, da vidim, kaj bi ti naredil. To ti razmišljaš med temo. Ja. To ti razmišljaš. Ja. Je pa ono, kao ribe, ne smeš preveč krati jesi, je tako enkrat na teden, ne? Ko če ne, že preveč vsebnosti živega srebra lahko poješ. Ja, sem tudi odvisna kire, ne? Uh-huh. Ja, morska tu govorimo. Ja. Aj, ga že to, ja. Ja, tako so rekli zdaj. To, ko se Japonce raziskvali, go nek kite pa delfine jeje. In? Žive srebra, ono... Plus 17. Ja. Sem pa bil na Kanarskih otokih 3 leta nazaj in je morska hrana neverjetno poceni in dobra in velika, ker je tam najbrž kaj Atlantik že na eno stran. In je noro poceni, mislim, proti našim cenam. Že prna se mi ne zdi toliko drago, ajde. Ampak je majhno. V Omanu je bil jastak, mislim, 11 evrov. No, toliko poceni ne, skratka, mi smo pol dragi. Ja. Ja. Ful so drage, jaz bih večkrat jedel. Ja. Pa zdaj sem bil na Hrvaškem in sem jedel 2x steak tune. Ja. Koliko je to dobra riba, ta prav steak, da ni ta tuna iz konzerve. Se mora biti mesna, kuhana. Ne? Ma dobra je bila, res tudi sem, enkrat sem jel medium, ma je bilo malo preveč, enkrat sem jel medium minus, oziroma skoraj rare, in je bilo obakrat mi ful dobro. Prav, mislim, Hrvaten kar zaupen glede ribe, no. Jaz bi tudi naenkrat nabavil, da frično dobiš na steak. Mm. Je tu, ko sem gledal, veš, ko imaš dobro, itak Japonci so itak zmešeni na tune in tu, ko jih prav, oni imajo prav te aukcije, ko kupujejo in tu navarira cena konstantno, zato ker je dražba vsak dan in je pol valjda cena vsakič različna in ko tu prav razreže in ko imajo te nože in ta cela tehnika pa unak, rezanja. Pa unak je v glavo, da je zasučen, možgane vam potegne. Bolano. Res ima lepo, mislim, lepo odnos, tako cenjen odnos do tu. Ja, pa ima cel način, kak je, da izkrvavi, a nekaj, ki moraš tihniti. Ja. Res dobro. To bi rad enkrat doživo, no? da prav sem na tej tržnici japonski, da vidim. Pa Hrvati se pogruntali, kak jih razmnoževati. Res? Ja. Ne priješ zravno s kamer. Aha. Enkrat sem gledal, bil... Čekaj, zakaj je tako težko, da jih ne moreš gojiti tu? Ne vem, pa mojih je težko zrajecati. Ne vem, kaj je fora. Je težko jih je očitno... Pač, tudi kaj te divje tune, mislim, tu mora biti vse v morju, ali ne moraš tu imeti v bazenih, ali oni imajo... Ja, oni imajo te krožne bazene, ampak pač... Futra, ti moraš še vedno iti pri sardele loviti, ne drage to, da jih gojiš. Sardele jih moraš futrati? Ja, ona pač sardine, sardele, to ne vem, mislim, kudo razlike, ampak to žere najbolj. Ti moraš to naloviti, pa jim to vršiti. In on jih množi, vem, da je en model na Hrvaškem, ki je pogrunta, kak se raznožuje. Pitaj Boga, kak. Nih ne možeš tako prkrabi rukavice grdeti pa natra, ne. Niš da ne? Ker tudi sem videl... Zdaj, ki je kdo probo. Kaj gojijo ful neke velike ribe, ko gojijo? Kaj, setre? Ne. Kaj pa? Ne vem, ko so te Filipinci, ko skočijo noter... Krape. Krape? Ko skoči z nožem noter, jih ulovi in... To ne vem. Krape imajo ful... Ne vem, bi mogel pogledati. Tu ne, tu oni ne delajo tega. Sam Hrvati praviš ti. Kukr sem jaz, vem, ja. Dobro. Ja. In če kdo slučajno, kdaj ulovi kako tuno, ne me lahko pač napišete. Ja, napišite spodi, kaj pa vi naredite. Hobotnica je ena stvar, ki je dobra, ampak njo sem pa vedno jedo izpod sača, oziroma izpod peke. Ja, pa imaš izmrznet prej, ni tako. Ja, zato je porata bolj mehka. Če zmrznaš in pol, zukr sveže stvari so ful gumjeste, tudi kalamari. Mm-hmm. Ja, če so bolj mehki, so bili prej zmrzni, zukr naraven kalamar, mislim, svež kalamar je če gumi. Ne? Ja. In pol folku reče, a tu ni sveže, glih tu je sveže, ne? Ja. Una ni sveža. In pol imaš kle še olje, kot sveš recimo držačani, ne, ko sem jaz delil, je moglo biti olje umazano staro, da so bili rjavo zapečeni, kot če so bili belkasto zapečeni, ni bilo toliko okusno, ko je bilo novo olje in njim tu ni bilo dobro. Ne. Se pravi, moglo biti staro olje, da je dalo več okusa, da je bilo bolj prežgano. Moja teta kamar kolje šla jest.
vedno je naročila kalamare. Mm. Vedno. Tudi... Pa tak zicer so, ne? Zakon zadeva se. Ja. Pa lovke, imaš ljudi, ki jih ne jej in imaš take, ki sem jaz, ki bi sam lovke jedel. Mm. Kalamari se. A žar ali cvrti? Oboje obožujem. Žar, če se polnjeni. Ono pa je tudi. Polnjeni, pazi, morska zadeva s pršutom in sirom. Ne? Ja, prav. Kaj pa druge, kaj pa da na del ribo? Ja, doskrat zdaj, moj fotar naredi tudi pašto se z gamberi in še s pršutkom zraven. Pašekom. Ja, ja. Ma si imaš te morsko mesne zadeve, ko se reče Alpe Adria, ne? Kombinacije. Mislim, da se drugače reče, ampak mi je všeč to Alpe Adria, MTV Alpe Adria, ne? Ali je Alpe Mare? Alpe Mare? Ne vem. Ne vem. Ampak razumemo. No, razumemo, zakaj se gre, to kombinacijo. Ja, to je to. To, ki ste imeli stare Rimljane, pa to, pa srednji vek, ki so se preseravali, ki so vola nafilali z koze, koze, z gozko. Ko so bili ti na YouTube, ko so delili ne vem koliko kaloričen, oh, mit neki, kaj so bili ti? Tu je bilo noro. Kaj to je bilo noro, ki so žerli vune hamburgerje. Od dojka nuter še v ja, vola, v vse noro, noro. Tu bi mogel najdeti. Ampak veš, nisem fan teh nekih... Prenažiran? Ne več, sem bil včasih bi tu bil in, tu, in zdaj me nič več ne toliko zadovolji in pol najrajš nič ne jem. Če ne se pol slabo počutim, težko zaspim, mi je ful lepo ne jest toliko. No. Jaz pa... Pa ti si nisi nikoli zares prenažiral, ne? Prenažiral? Tako, ko sem se jaz znal. Ne, ti si kar ekstrem. Ja. Ker ti si tako, da bi... spomenem, kako to opisati, stari. K harček... Ja, malo je patološko že. Kaj, res, mislim, gledaj se, kada se te zdahava spistili in rekli, to mrš vse pojesti. Sem ta zdahava bi umrl. Tako, ja, ti imaš, tebi se želodec širi, ko anus nekaterim, ne? Gre tak in gre nazaj skup in ni posledic. Vedno moramo govoriti o tebi na koncu. Vedno, jaz. Ampak res ti si se prenažiral, ti si bil, enkrat si bil pri mene, ki smo še to naročil, še ti to, ne bom jaz, 5 sladic si naročil, plus 2 kosili in požaru. Ja, jaz sem znal pojest pico, sladico in še eno pico in še eno sladico. Si kdaj zabil ti cikret? Ne. Sem pa imel blazne neke račune, tako kot da bi jelo 4 folka v restoranju. Ja. Sem... Ker sem res toliko stvari naročil. Kaj ne, to je za mano, recimo, da... Ja, da se dobro držiš. Teka se dobro izgledaš, stari. Pa veš kaj, vedno sem bil ta človek ekstremov, da sem šel ali ekstremno hujšati, ali ekstremno jesel. Kaj zdaj pa imam neko to zmirno, konsistentno in bolj vzdržno metodo. In tudi zdaj zajtrke jem, ko jih prej nisem nikoli, in tudi jih jem ful kar obilne, da pol nisem... Lačen toliko. Da zdržiš? Ja, mislim, zdržim. Da spoh telo ne čuti potrebe, ker je že zadovoljeno. Ne? Jaz ti ne znam povedati, koliko se me dela pod temo pis, da te ti hrani zaluštalo. Imam mlad krompir zdaj v hladilnika, ko ga bom spekel, ko pridem. Pa veš, kaj moraš tudi vedeti? Da tudi cela industrija dela na temu, da te redi kot prasca. Ne? Da te vzdržuje, da kupuješ vso mogočnost, imaš hrane, načeloma v našem svetu ne bo več zmanjkalo, ne more je zmanjkati. Ja. In ti si lahko upravičeno 150-kilski prasec. Ja. Ker včasih je to bilo nemogoče. Mislim, v 60-ih se mi zdi, da ajde. Ti pogledaš New York v 60-ih, vse so suhi. Pa hrane je na pretek, kar je... lep problem. Pa jaz mislim, da je tudi tu mal problem naših starih staršev, ker oni med vojno res niso imeli hrane. Všedo. Ja, dej, moraš jaz, mislim, in so stalno futrali svoj zdu, ker oni so bili lačni in bolj so to zdravili preko svojih otrok oziroma bolj preko nas vnuko, ker pa zdaj pa je že možnost znanja in zaloge hrane dovolj in so nas redili zaradi te neke frustracije oziroma sam traume. Sam, ne si predstavlja, kakaj sprememba je to, ker mi dva smo, nismo, hvala Bog in kul, bila brez hrane. Ne si pa ti predstavlja, da si odraščal v obdobju, ki si po zimi jedel sam suhe hruške, ki ni bilo česar več, pa tak, vse otroje so taki bosi in popriješ v toliko svojega življenja do tega, da je hrane na pretek. Če ne drugega, lahko makarone kupiš, pa narediš. Ne? In da je problem revnih ratov to, da se debeli. Ja. Njih obrat neko čas. Ja. Se meni se zdi, da je enemu levu nepredstavljivo, če ki vi hodaste v fitness, da bi porabljali kalorije, zakaj? Ja.
Rabimo delovne akcije na mes fitnessu. Ja, si tu, ja. To pa bi naredil, to pa mislim, da lahko Logar. Pa furenih zapornih kazni teh modelov, ki niso glih fitni, da jih ni treba zapreti, ker ene pač treba zapreti. Ja. Pač ni delajo, ne? Te neke... Se ne vem, če nimajo opcije. To za ston, za družbo, ne vem, deli tam... Jaz ne moram razumeti, zdaj, ko se furamo po teh avtocestah, ko delajo te vročini in to, kako lahko imajo te ljudje tako nizke plače? To je mogli imeti tako 2 jurja pa pol tam trpijo ne, na soncu. Zakaj se po noč ne dela? Ja, to tudi je... opcija. Maš, se imajo une sonca, se reče, une luči so ja, dobre. Ja, se dalo, mislim, res... Ja, stane več, ne? Ja, stane skoj stari obvoznica, Ljubljanska, se že 3 leta zaporeti, naredi, odpere in pojspije. Ja, polet je ful cenejše za delati. Vse vem, ja, ni to Hrvaška, zime nam zjebe, ampak vse ne, nin benga. Ja, na Norveška recimo, ko je zima non-stop, pa dela itak po zimi, sam so draži materiali, draži ja. Vse, ne. Še manj nafte tudi, ne, da plače. Ja. Lahko, ja. Ne, ampak s temi ciste se skoz, kjer kul poleti, zdele, vse ti greš na morje. Grozno. Grozno. Jaz razmišljam, da imel motor sam zaradi tega, da lahko grem mimo vse te gneče po sredini, da ne rabim čakati. Ali pa kupiš rešilce. To je tudi opcija. Se da druge roke, dobiš nekaj, ja? Ja, sem te tudi... Romunskega enega. Romunija. Ambulanto. Ja. Ambulance. Ne, sem te zapere, zihar te zapere. Ja. Je pa center je že tak zajeben, tle, ki je, jaz ne vem, mislili bolnica predstaviti v Ljubljani. Ti začni po Ljubljani plis uporabljati bicikl ali pa avtobus, ker ta Bergant niti enkrat ni prišel center na sestanek brez avta. Kar povej. To ni res. Ok, enkrat je prišel brez avta. Sem prišel. Trenutno ne morem. To lahko Luka potrdi. Ampak trenutno res ne morem. Zakaj? Zato, ker pač... Onga kurca še moram furati na okolje. Ja, ker sem se tako odločil. Ja. Ne, ful bi se še pizdil, ampak... Ne, očem pa, sem že šel bicikl gledati. Imam bicikl, ga prodajem, mimo gledati, če bi ga kdo imel. Si očem novega kupiti. Enega na elektriko. Ne, fuck you, staj. To pa res, to pa k električen bicikl je k zdrave slaščice za fucking loserje. Če si kupiš bicikl, kup si bicikl, stari. Cela poanta bicikla je, da se rekreiraš. Ne pa pršil ta brek, ko me to odjebi. Vse bi rabi čisti svet, ne onesnažen, ampak še za bicikl rabiš baterije, de nehe. Vsak ima 150 kg, zdaj kolesar. Odjebi, stari. Pet na navaden bicikl, pa gon un brek, pa da vidimo, kam priješ. Naj ti sfuka kolena, stari. Ampak, ne, navaden bicikl, to je to. In dejmo s to lepo mislijo končati današnje fejmiče. Gašper Bergant, ki vam pravi, odjebite. Ja. Pred tem pa dejte se naročiti na naš tako. YouTube kanal. Pa dejte šeret, pa mama vedno več penzionistov, ko ne poslušajo. Ja, ker nas odkrivajo po 5 letih, tako kot penzionisti pride vse za mikom. Tako. Lahko nam date tudi denar in lahko se naročite na nas tudi na podcast od Jamalcih in nam date oceno, kar to še veliko bolj pomeni za Apple podcaste, ker je edini ta, ki vodi neko lesi oziroma saj nam poznano, mislim, da tudi zdaj drugi to uvajajo. Ja. Pa dejte šeret na Instagramu to, da malo folk vidi. Ja, pa dejte nas označevati in na podcast Femiči na Instagramu in naju dva, Gašper in Žan, na Facebooku in tudi TikTokih sva bo vedno bolj prisotna, obljubiva. Pa prihajamo tudi z dogodki v živo, ampak o tem, kdaj drugič. Glejte non-stop, kdaj bo. Hvala. Ej, odlični si bil. Ej, vrhunski, kot vedno. Ne moram isto reči zate. Femiči, barara. Si bili, barara. Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.